Danes smo na Ljubnem pri gospej Darji, ki je lastnica apartmaja Sonček. Lep pozdrav. Pozdravljeni, dobrodošli. Ja, hvala. In gospa Darja ima tudi v apartmaju Sonček IR panel in to na stropu. Dajte nam povedati, zakaj ste se sploh prvotno odločili, da namestite IR panele od podjetja Ecosen. Veste kaj, zbirali smo en alternativni način ogrevanja in vse, kar bi dali drugega noter, bi mogli verjetno eno peč ali pa dve celo kar odstraniti. Moj mož, ki je bolj previden, ne, je rekel, ne, to pa ne, pol pa ne bomo nič, ne, pol pa ne bomo nič. In zdaj, da bi jaz to uspela s to idejo, ne, sem pol ugotovila, da edin, če damo IR panele, res pa je, da smo zdaj že oba malo v letih, prihajamo v leta, no. Ja. Tako da smo se pol odločila, da se z IR paneli tudi da zelo lepo ogrevati. In kje ste slišali za ta način ogrevanja? Veste kaj, da v bistvu so te reklame vaše, ki so na Facebooku oziroma na spletu, a ne, so me pripeljale do tega, da sem sploh vprašala, kje ste, kdo bi mi kaj več povedal. No in potem smo spoznali gospoda Beca, ki je bil zelo prijazen in je prišel k nam, da nam je to malo razložil. Ste mi pa prej povedala eno tako lušno zgodbo, pa se mi zdi prav, da tudi zgledalci podelite to zgodbo o IR panelih in dveh vaših gostjah. Kak je bilo? Ja, res je bila ena zgodba. Mi, kot veste, imamo tule apartma za take goste, ki si želijo malo odklopa, ker je res naš kraj zelo miren in primeren za take stvari. No in res ta prišle mama pa hčerka. Tule sta se nastanile lepo, bila je pa že malo jesen. Ko sta vse to uredile in to, sem jaz mislila, zdaj sta one frej in sem jaz res odšla z mojimi kolegi na eno srečanje dol v Vojniku. In moram reči, da no, pač sem odšla v doma, ne, me ni bilo. Kar naenkrat pa telefon, sem mislila, kaj pa zdaj, a ne, in me kliče ta naša gostja. Gospa, niste vi meni pripovedovala, da imate zdaj vi neko specialno ogrevanje, mene pa tule noter zebe. Sem rekla, ja, zebs vas pa res ne sme, ne. Yeah. In sreča res kvaliteti v tega projekta, ne, da imam jaz to vse na telefonu. Jaz sem vzela v roke telefon, se priklopila na regulator in gospe pogrelo stanovanje. Tako, in zdaj mu se zdaj to pogledati, kako se to naredi na telefončko. Lepo pogledam, tle je naše stanovanje, spodi pa imam recimo otroška soba, apartma, spalnica, kuhinja, kopalnica in tako dalje. In zdaj tam, kjer pač rabimo mi ogrevanje, tja lepo pritisnemo in se že. Zdaj recimo imamo tle 15 stopinj, 16, ker zdaj trenutno tle dol nobenega ni, zato smo to temperaturo znižali. Jaz to pritisnem malo na več in bo začelo ogrevati. Odlično, ne? Ja. Gospa Darja, na kakšen način ste pa vi prej ogrevali pred nakupom IR panelov? Pred tem smo ogrevali na kurilno olje. Zdaj pa, dokler je bila cena kurilnega olja, tam 0,7 še to še šlo, ne. Ko je pa prišla evro in več, je bila pa astronomska poraba v lanskem letu, zato smo rekli, da moramo nekaj nujno narediti. In odločili smo se na IR panele. Koliko smo kaj imeli? Vem, da smo dali eno leto pred tem 4000 € za ogrevanje. To smo z možem rekla, to pa je očitno preveč. Pa nam lahko mogoče zaupate, kakšen je bil prej strošek, pa zdaj za koliko procentov se je znižalo? Ja, mislim, da se nam je zdaj znižalo sigurno za 40%, tudi ob tem, da še nimamo popolnoma izolirano. Zato smo se letos odločili, da k temu pristopimo in smo že tudi potegli nekatere akcije, aktivnosti in pol pa mislim, da bo izkoristek še dosti večji. No.
Nekje do 50% lahko pričakujete. Kakšna pa je bila investicija? Vi imate 13 panelov. Ja, res je. Panelov je velik, ne? Tako da, glede na ostale, ko smo dobivali ponudbe in to, se nam je zdela ta investicija res, res najbolj ugodna. Res je, da nismo od Ekosklada nič dobili, ampak vseeno, tudi če bi pri ostalih dobili, bi še vedno nas bistveno dražje prišlo, pa ne vem, če bi bili glih tako zadovoljni zaradi tega, ker sem prej že povedala, ne, da moramo še nekaj postoriti. Ko je bila montaža, jaz nisem mogla verjeti, sploh nismo vedeli, da se je kaj delalo, vse so se sabo počistili, bili prijazni, nam vse razložili. Da ne rečem, že vaš komercialist, ko je prišel, ko nam je tako lepo vse na praktičen način povedal, tudi v rezultate in to. In nas moram reči, da jo je z možem takoj prepričal. Ja, podjetje Ekosen je znano tudi potem, da tudi potem, ko kupi stranka panele, še vedno jih direktor kdaj povabi na kakšen dogodek, na stand-up, pa vem, da ste vi tudi bila na enem od teh dogodkov, je res? Ja, res je. Res sem bila prav presenečena, sem rekla, sej po navadi, ko ti naredijo, vsak mal, ne bom rekla, čist pozabi, ampak sigurno da, ne. Tu smo bili pa potem povabljeni zelo prijazno na ta vaš stand-up dogodek v Mariboru in res prišla sva s sinom in zelo lepo je bilo, prijazni, prijetni, prijetno vzdušje, malo smo se nasmejali, ker smo bili že itak v te korone čist zamorjeni in je res, mislim, ta stik s podjetjem je tu res pristen, no, to marsikje ni tako lepo. Potem še imamo tam v onih prostorih. Ja, gremo še naprej, tle je hodnik. Aha. Potem kopalnica, ne, tu je tudi zelo... posebno je v kopalnici fajn, ker vlago... nič niso kopalnice več vlažne. Vso vlago, mislim, tale IR panel, nekako lepo ta toplota razgradi vse kapljice v kopalnici. To je zelo, zelo, zelo. Ja, lahko še tlele pogledate, to je ena taka otroška soba, smo tudi, no se zdaj celo greje, ne? Smo zdaj aktivirali. Ja, ja, smo ga kar aktivirali, ja. Je tudi lepo toplo ratalo, ne? Zelo hitro se greje prostor in lejte, kadar nimamo gostov, mi to ugasnemo, a ne? To je ta prednost teh panelov. In to, in tile regulatorji, to je mene prepričalo. Vsaka soba ima svoj regulator, ti lahko dejansko ugrevaš takrat, ko rabiš. Pa preko aplikacije na telefonu. Pa celo nadaljavo. To je pa, pa celo to, ne? Celo to so mi vaši povedali na tem srečanju, ko sem bila, da lahko tlele določiš najvišjo mejo, da ti recimo tudi gostje sami ne šarijo tle, ne morijo. Ja, to ste tudi uredili, tako da je še ena taka še prednost, plus. Še en plus za, za take stvari. No, zdaj pa lahko prijete še pa pogledate še en prostor, to je pa naša spalnica, ki je tudi pripravljena za goste in tudi ogrevana z IR paneli. Za konec lahko priporočate ostalim nakup IR panelov od Ekosena? Ja, zagotovo. Tisti, ki želi tole brezoglično ogrevanje, ne, in ki se za to zanima, naj le stopi do Ekosena in se pozanima tudi za te IR panele. Mi smo zadovoljni, ostali kupci se morajo pa o tem prepričati, ampak mislim, da jih boste znali prepričati, ker je res to nekaj posebnega, cenovno ugodno in še varčno. No. Za več podrobnosti pa lahko obiščete našo spletno stran ali pa na Facebooku, Instagramu, povsod nas najdete.